Ja, kako ste ti oblečen? Pa kaj staviš športne opreme, če gremo laufat? Kako si pa ti oblečena? Ja, jaz nisem vedela, da gremo laufat. Jo, daj. Tu imaš opremo, obleči se. Opremo, dragi moji, pa lahko dobite tudi vi, tak da postanete prostovoljec na olimpijskem festivalu. Spoznali boste nove ljudi, nove športnike, ustvarili boste izjemne spomine in naredili boste nekaj dobrega za sebe in za celo skupnost.